Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu nos je zrak suspet, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet, kdo vam laže, kdo vam laže. Smrtna duša je, Boris vam odgovori. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže? Ja, danes je spet torek in danes lahko kličete in poveste vaše mnenje v tej oddaji, o tej oddaji, o aktualnih zadevah, vaše komentarje in tako naprej, na številko 0593337920, ampak na predlog naših zvestih gledalcev, ki mi veliko krat pomagajo in svetujejo, bom danes uvedel omejitev 2 minut. Torej, vsakdo, ki pride v eter, ima 2 minuti časa, da pove, kaj želi povedati, zato se pripravite, stišite televizijo, jaz bom štopil, v režiji bojo štopali, povedal bom pa prosil, da prekinete, zato ker zadnjič smo imeli 11 minut in tako naprej in dejansko je malo preveč to, tako da, zato da bo prav za vse 2 minuti, da vas čim več noter pride. Zdaj, naslednja stvar. Danes ima Nova 24 TV rojsten dan. Ja, 6 let, natanko 6 let je minilo, 1. marca 2016 je začela oddajati svoj program Nova 24 TV in je, evo, rekli so, da ne bomo dolg, da bomo propadli, da itak z nas nič ne bo, ampak začeli smo skromno, z veliko težavami, ampak ustrajali in danes smo tukaj, kjer smo, v teh čudovitih studijih, z super programom. In dodam še eno informacijo na to, se pravi, dan po rojstnem dnevu, jutri se začne oddaja Slovenija izbira v koprodukciji z Planet TV, skupaj Nova 24 TV in Planet TV ob 19.45 že jutri. Ne glede na to, da ste navajeni, da se naše oddaje začenjajo 10 čez 8, 19.45, se pravi 15 do 8 jutri na Nova 24 TV, soočenje, gostje so zanimivi, potrdili so Matej Tonin, Anže Logar, Tanja Fajon, verjetno Počivavšek ali Kovsca, vabimo tudi Goloba, v glavnem uno bomba soočenja, tema, pa kaj bo drugega tema kot Ukrajina, kdo bo voditelj, sem že povedal v petek, Valentina Plaskan in Luka Svetina. V glavnem, jutri se pripravite, naredite si kokice, čips, pivo, dejte v hladilnik in spremljajte najbolj zanimiva in najboljša soočenja na slovenskih televizijah, kadarkoli. In to je to. Še nekaj moram povedati. V četrtek grem na teren Kisovec pri Zagorju. V petek sem v Cerklah na Gorenjskem pri Branku Grimsu, več podatkov, kje natančno, ob kateri uri boste videli na spletu, na Twitterju, vse povsod, tako da to glejte. Evo, uf, kakšen uvod. V glavnem gremo kar naprej. Prvi, kdo je z nami, povejte, evo, štartam takoj z 2 minutama. Dobar večer. Ja, pozdravljeni, Lojze na tej strani, iz okolice Domžal. Ja, vse najboljše za praznike. Hvala. Bilo pa pač eno zadevo, ker zdaj bo v pričakovanju olimpicov. Ne? In me že kar nekaj časa motne, ker jaz sem mislil, da predstavitev sem se jaz vedno predstavljal ali pred parlamentom ali pred predsedniško palačo. Ne gre mi pa v glavo, da je vedno pred mestno hišo občine Ljubljana, ker ne vem, ali so to olimpijci Ljubljane, ali so Slovenije in potem se gospod Janković tam pokaže v neki veliki luči,
kot nek človek, ki je najbolj zaslužen za te zadeve. Tako da to me moram reči zelo moti. No, jaz bolj pričakujem, da je sprejem olimpijcev, se pravi naših športnikov, koliko sem rekel, ali pred parlamentom, ali pred ustanovo državnega pomena. Ja, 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 tako razumem, da to bi imel pa eno zelo tako zadevo. Gospoda Goloba sem že zdaj nekajkrat poslušal, pa moram reči, da nikakor ga ne morem povezati z neko novo osebo, ker do danes še ene zadeve nisem slišal, kaj bi lahko razen, da bojo zdaj podarili ograje, ker ali je zdaj to dobro ali ne. Mislim pa, da zelo slabo pozna to politiko, kar se tiče teh ograj, ker če bi poznal ljudi dol, koliko je prebežnikov na Kočevskem in dol, potem bi se mogoče tudi drugače informiral, kaj je to. Da ne bom predolg, hvala lepa, želim vam še mnogo let take oddaje in uspešne. Hvala lepa, lahko noč. Ja, super, najlepša hvala. Evo, minuta 40, minuta 45, to je to, na hitro, jedrnato, vsebinsko. Ja, kar se tiče teh sprejemov, se strinjam, ampak kaj čmo, ker pač Janković dovoli, ki je lahko shod in normalno, da vodo pelje na svoj mlin, ne? To je ta problem. Imam še eno vabilo, ko danes vabim, danes dogaja se cela vrsta stvari. Jutri je na kongresnem trgu shod v podporo Ukrajini in za razliko od današnjega anti-NATO shoda v obsodba agresije na Ukrajino. Ne? Mi demokrati obsojamo agresijo, te levičari pa pravijo peace, nehite se streljati. Ja, jaz se opravičujem, ne? To je preživeto. Nekdo napade državo, jo želi okupirati, jo želi podjarmiti, potem pa vpijete, nehite se streljati. Naj gre ven, domov naj gre. To je edino pravilno, ali ga je pa treba razbiti vojaško, politično in tako naprej. Torej, jutri shod v Ljubljani, vabljeni v podporo Ukrajincem, da bodo zdržali, da se bodo borili, da jim pokažemo tudi Slovenci, da jih podpiramo. Pred 30 leti smo bili sami v podobni situaciji in smo zmagali, tako da dejte se udeležiti tega. Evo, imamo že novega na telefonu. Dober večer, kdo je z nami? Dober večer, Rado iz Laškega. Pozdravljen, Rado, povejte. Ja, poslušajte, jaz ne bom zdaj, mislim, soglašam s tem podporo Ukrajini, apsolutno, ker tu je treba podpreti, ker narod je bogi, ker se strelja, pa civile ubija pa tu. Imam pa na drugo stvar. Tam ne sem gledal enkrat na vaši vdaji to, ta kip Kidiča, ne? Ja. V Ljubljan. Ko so prišli ta, ko je Dejan. Ta, pa Tanja, pa, pa ja, Tanja, Marko. Pa ta Marko je kaj bil tam, ne? Ja, ja. Kar niso po kolenih priplazili kje do njega, pa se klanjali in bolj, ko so prišli, so šli pa rikvec od njega stan, isto, ko so časih pred faraona, ja. Niso, narod ni smel hrta pokazati. Sramota je sramota za slovensko talevo politiko, kaj delajo. Ja. In ko sem še hotel reči, ja, tu, v glavnem, bi bilo... Tak, no, to je to, to je to. Vam čestitam za obletnico obstoja, novo 24. Hvala. Še naprej tako, super ste, gospod Tomožič, enkratno vodite to vdajo, pa še naprej tako. Ja, super, najlepša hvala. Ja, ustrajali bomo, če smo 6, bomo še 60. Ni noben problem, nervirali bomo vse tiste, kjer in gremo na živce z največjim veseljem. In razveseljeval vse tiste, ki nas radi spremljajo. To je to. Ja, situacija v Ukrajini je grozljiva. Ne? Putin se je zakalkuliral, mislil je, da bodo Ukrajinci se takoj predali, nudijo močan odpor in zaradi tega je iz obupa najprej začel groziti z jedrskimi konicami, da bo to izstrelil, kar ne bo, verjemte mi, da ga bodo prej ustavili njegovi oligarhi in začel je obstreljevati civilne objekte. Med drugim je bil uničen tudi slovenski konzulat v Karkovu. Raketa je zadela tam in je
uničila tudi slovenski konzulat, tako da posredno po tej logiki je Slovenija tudi že v vojni, ker je bil napaden naš konzulat v Ukrajini, tako da zadeva je sila resna. No, pa gremo naprej. Kdo je z nami? Dobar večer. Dobar večer, želim. Fred, tukaj Spivke. Pozdravljen. Lep pozdrav vsem gledalcem in vsem tistem, ki sočustvujejo Ukrajini. Jaz bi rad samo povedal tisto, kar levičari kar naprej trdijo, da stroka mora sodelovati in da stroka je ta boljša. Jaz mislim, da naš predsednik stroka, se pravi vojaški minister, je on zna, kaj dela. Ja. Jaz bi rad njemu čestitev in ne vem, kako lahko še povem plus za njega. To je to. Hvala. To je to. Najlepša hvala. Nasvidenje. Hvala tudi vam. Ja, drži. Ne? Janez Janša je eden bolj aktivnih politikov v reševanju spora. Se upravičujem, tudi padam na te neumnosti, kakšen spor. Agresije, vojne, ki jo je začela Rusija, ki je napadla suvereno, neodvisno državo. Kljub mednarodnim pogodbam so jih napadli in Janez Janša je tukaj zelo aktiven v Evropi. Zaradi tega ga obsojajo, češ, zakaj dreza, zakaj se oglaša. Ja, zato, ker je to prav. In Janez Janša je v tujini zelo spoštovan, njegovo mnenje je zelo spoštovano, vodilni NATO v Evropi mu prisluhnejo, vidimo, kako novinari letijo, da slišijo, kaj bo povedal. Ne, ne pa tako, kot včeri Tanja Starič, ki je imela na vsako njegovo izjavo nek pameten, nek je še mogla dodati, ne, kad da bi bila ona pomembna, ne pa v tem trenutku eden najbolj informiranih in konec koncev tudi človek, ki mu najbolj zaupajo, ker je dal nekaj podobnega skozi, tako kot smo vsi Slovenci, ampak on je takrat vodil ta odpor kot obrambni minister in hvala Bogu, ne, da ga spoštujejo. Zdaj lepo bi bilo, če bi ga tudi doma začeli tako spoštovati kot ga v tujini. Dobar večer, kdo je z nami? Dobar večer. Pozdravljeni, povejte. Tukaj lepa Jože iz Dolenske. Jože, živjo. Živjo. Jaz imam pa en drug problem, kdo vam laže. Ja. Poslušte. Bom tako na hitr. Ja. Čist druga smer, neč Ukrajine. Hčerka mi je za rakom zbolela. Grozno. In imam za seboj ima pa 2-4 letna dvojčka. In nikakor je ne spremejo, ker bi mogli iti na kemoterapijo Ljubljana, pa jih to zavračajo. In pošeljamo gor te izvede gor, ali za vsako zavrnejo. Zdaj pa ne vem, kdo nam laže? Ja. Di je nas spremejo to? Ja. Ja, vidim, to je grozno. Jaz iskreno upam, da jo bojo sprejeli in da bo ozdravela. Jaz vam predlagam, pišite varuhu bolnikovih pravic, pišite ministru in pišite men. Jaz jih bom pa še dodatno vprašal, kaj se dogaja. Jaz mislim, da je to edino, kar lahko naredim, kar lahko pomagam. In poskusite. Bom jaz pesal na vaše TV, na to številko, kakor je tukaj na zaslonu. Ne na to številko, dejte na tajništvo afna.nova24.tv.si na mail pošljite, pa mi bodo preposlali, pa bomo videli, kaj se da narediti. Bomo povprašali, bomo pritisnali. Tajništvo afna nova24.tv.si nova24.tv.si. Ja, pa mi pošljite mail, pa bomo probali posredovati naprej in varuhu pacijentovih pravic, ministru, pa bomo vprašali, kaj se dogaja. Jaz upam, da bo koristilo. Čudno, kako to 37 let stara, pa vem, da nema pravice, da bi šla na onkologijo. Ja, bomo vprašali, lejte, jaz upam, da bomo lahko pomagali in jaz iskreno upam, da jo bojo pozdravili. No? To vam želim, vam vse dobro in upam, da bo uspešno, da bom lahko kaj pomagali, če lahko, z veseljem. A ne? Želim vam pa vse dobro, vem, da ni lahko.
pozdravljam, dobra oddaja ste, podpiram Janšata, podpiram vas, podpiram vse. Hvala lepa, hvala lepa. Ja, tako je to. Ja, vem, da zdaj naše zdravstvo je sila obremenjeno. Zdravniki, zdravstveni delavci, vsi, ki so v tem sistemu, so zelo obremenjeni že zaradi COVID-a bili in veliko, veliko teh, bom rekel, drugih bolnikov, ne, je zdaj moralo čakati, ampak zdaj pa ni več, verjetno ni več razloga. Zdaj jaz nočem ocenjevati, kaj je razlog. Kot sem rekel, pomagali bomo, kar lahko, koliko je naša možnost, lahko pišemo, pošljemo vprašanja in jaz še enkrat upam, da bomo uspešni. Ampak gremo naprej, tole danes z temi dveminutnimi omejitvami vidim, da je uspešno, da je oddaja bolj dinamična in zanimiva, zato kar nas, dober večer naslednjemu. Ja, dober večer želim, gospod Tomašič. Rada bi pohvalila vašo oddajo, odlični ste in redno vas gledamo. Bom kar na hitro. Ko spremljam vse tole nagajanje vladi iz leve strani in sindikatov, se v vsakem uspehu predsednika vlade vprašam, kako bi se obnašali levičari na njegovem mestu. Naprimer zdaj, ko je Rusija napadla Ukrajino. Dvomim, da bi kdo sploh vedel in pomislil, kako najboljše in da v tem trenutku hitro pomagati Ukrajini. Tako kot je to storil predsednik Janša in takoj ukrepal in to tam, kjer bi bil uspeh za Ukrajino največji v tem trenutku. No, to je samo en primer, ne, od mnogih primerov. Bi pa rada še nekaj na hitro rekla, glede sindikatov, ki jih imamo zdaj, jih ne rabimo, oni se borijo za svoje stavčke, ne pa za delavca in nagajajo vladi. Ne? Kaj je delo, recimo gospod Štrukelj, med epidemijo? Zdaj pa se pripravljajo zdravniki, saj to je nezaslišan absurd. To bi bilo treba reformirati. Kar pa se tiče učiteljev, bi pa rekla, da med epidemijo niso izgorevali, niti približno ne. Sploh, če se spomnimo na ravnateljico, ki bi rabila 14 dni, da bi naučila otroke s palčko povrčati po nosku. Taka izjava od enega učitelja je sramota. Hvala lepa, gospod Tomašič, in še naprej veliko uspeha. Lahko noč. Hvala tudi vam in hvala za kratko in jedrnato misel. Zdaj, danes je potekal shod za mir, ki so ga organizirali levičarji in seveda to ni bilo iskreno. Na njem je bil Milan Kučan, ki je rekel, da ni dobro, da se pošilja orožje Ukrajincem. Videli smo transparente, Putin je Orban, Orban je Janša, ne, se pravi, spet notranja politika, ne za podporo Ukrajini, ne za obsodbo agresije. Videli smo neke napade na NATO, češ, da je NATO agresor, ne vem, kako je točno bilo, v glavnem zelo, zelo prozorni poskusi napada na vlado, ki v tem trenutku zelo uspešno pomaga prijateljski državi Ukrajini. Ta prav shod v podporo Ukrajini in obsodbi agresorske Rusije in Putina in zahtevam po takojšnjem umiku iz Ukrajine. Ne? Tukaj jaz mislim, da moramo ostati na stališču, da ni to zdaj, da se ustavi, pa Rusi ostanejo tam, do kjer so prišli. Nimajo nobene pravice harati po Ukrajini, tako da jutro pa shod v Ljubljani. Pa zares, zares za Ukrajince. Dobar večer, kdo je z nami? Dobar večer, iz Želevske Visoce kličem Ivan. Pozdravljam. Pozdravljam vašo oddajo, čestitke za televizijo, za obletnico. Hvala. Imam predlog, da bi zdravem klica imeli še pod napise, da lahko še kdo pride preko Twitterja in tu noter. Okay. Podpiramo Ukrajince in vlado, se z ukrepe, kakršne pač ima, morda kdaj tudi kaj fula, ampak v glavnem so dobri in samo tako naprej. Čestitke za vašo oddajo in kolektiv. Najlepša hvala, hvala za idejo. O tem že, to že pripravljamo in jaz iskreno upam, da bomo prihodnji teden imeli že tvite tudi od spodi pod oddajo. Naj vam povem še nekaj. Jutrišnjo soočenje Slovenija izbira, ki ga delamo skupaj s Planet TV, bo ob 15 do 8 na naši televiziji, prav tako seveda tudi na Planet TV, ampak po soočenju bo pa komentar, takoj bo komentar soočenja,
Na Planet ima svojo ekipo, ki komentira, to verjetno že poznate. Na Novi bova pa komentirala soočenje skupaj z Aleksandrom Rantom in bova nekoliko bolj sočna, če se tako izrazim, oziroma, kot je rekel gledalec v prejšnji oddaji, bova igrala starčka z balkona v Mopečovu in se hihitala ter poskušala povedati, kaj je res in kaj ni. Zdaj pa gremo naprej. Evo, dinamično, gremo hiter, veliko več klicov imamo, ko povete vse jedrnato in ste pripravljeni, da povete, tako da kar takoj dam besedo naslednjemu. Dobar večer. Dobar večer, gospod Boris. Dobar večer. Rata Lomela smo dobila. Ja? Ja. Super. Ja. Čestitam. Poslušite, čestitam vam za vašo vdajo. Želim vam vse najboljše, pa tako naprej. A prav? Hvala. Hvala. No, v redu, lahko noč, lepo bodite. Ja, hvala. Hvala tudi vam. Zdaj pravijo, da imamo v režiji posnetek sesutja našega konzulata v Karkovu. Ko bo pripravljen, ga bom seveda zavrtil, ga bomo pokazali, tako da boste videli, da je tam so stvari skrajno resne. Danes je Rusija preko Belorusije poslala celo kolono oklepnikov in drugih podpornih vozil v Ukrajino napadati nedolžno prebivalstvo. To je sramota, to je treba ustaviti, to je treba obsoditi na vse mogoče načine. No, zdaj vam bo pa režija pokazala eksplozijo slovenskega konzulata, ki ni bil glavna tarča, ampak nič ne spremeni dejstva, da so ga razsul. Po podatkih, ki jih imamo, nihče od Slovencev ni bil ranjen ali poškodovan, ampak poglejmo. Ja, to je to. Tako zgleda, ko prileti granata in enostavno uniči vse, kar zadane. Toliko za predstavo, ker je šlo glih za slovensko konzularno predstavništvo. Stvari so resne. Rusija, oziroma Putin, ni dosegel svojega v zelo, zelo kratkem času in, kot sem že rekel, začel je obstreljevati civilne cilje. To je pa zločin in mislim, da je tožilec v Hagu že odprl primer in bo Haški tribunal obravnaval Rusijo oziroma vse, verjetno tudi Putin in vse za vojne zločine, namreč napad na civilno prebivalstvo seveda ni vojna, ampak zločin. Gremo naprej. Dobar večer, kdo je z nami? Doktor Tomašič Ledo, dobro večer, Dušan Ljubljana. Dobro večer, Dušan. Na kratko postaramo izročilo, bomo nekaj rekel, kar ne vemo. Nočejo vedeti naši Titovi, Turniškovi. Leta 91 smo se osamosvojili skoraj 80% na vzorčnostjo na referendumu. Ne da? Zdaj vas bomo vprašal, kljene Slovence, leta 41, kako je bilo naval, da bi šli fantje v boj proti SS-ovcem pa proti Nemcem. Pa kako so jih mogli v partici odbijati, ker so je bilo preveliko število in so se jih takrat začeli bati. In takrat so začeli pobijati zavedne Slovence, pa so to kulturno razno, intelektualno ven zmetali pa pobijali. Pejte se malo vprašati, zakaj še zdaj ni sporazuma, zakaj še zdaj ni končano to medvojno pobijanje Slovencov, genocid na Slovenci. Kje ste Turniškovi? Kako smo se pa 41 leta hodili v partizane, vsi nadušeni bran, to pa nočete govoriti o tem, ste mogli pobijati svoje brate Slovence, prohlete barabe Turniškove. Kaj bo to končan, Boris, pa bom imel pa mir. Prej pa ne bo sprave. Ja. Lep rojstni dan ti želim za 6 let, Boris. Hvala lepa. Prav uživam, da je vaš nekaj. Se ste uspešni. No. Se že v Zoom gledam, že iz tujine me znanci kličejo. Ja. Da bo malo težko pride to do tele vdaje, malo večjo frekvenco bi mogli imeti močnejš. Dobre, lep pozdrav, ampak vprašte se Slovenci vi, ki ste toliko proti borcem, pa proti desnim. Ja? Lep pozdrav, Boris.
Hvala lepa, hvala lepa za to mnenje. Ja, drži, drži, ne. Moramo razčistiti zgodovino, ampak ne tako, da bomo rekli, kar je bilo in pozabimo, ampak treba je obsoditi vse medvojne in povojne zločine. Zdaj, zato, ker so jih delali komunisti, pa jih naj ne bi smeli, lejte, imamo velik problem. Ta del zgodovine moramo povedati, kako je bilo in ga zapreti in reči, komunizem je bil zlo, vsi zločini so zločini, ne glede na to, kdo jih je storil, in obsoditi to obdobje in, kar se mene tiče, prepovedati slaviti tiste, ki so bili zločinci. Ne? Potem se pa obrniti naprej, pa delati to, kar ta vlada dela, se pravi, delati na razvoju gospodarstva, da bomo več zaslužili, da bomo bolj živeli. Vse na konc koncev je to naša želja, naš cilj, bolj kvalitetno življenje. Zato najprej rabiš denar, potem pa še marsikaj drugega, ker denar ni vse. Ne? To vemo, to je rekel Golob, da njemu denar nič ne pomeni in pobral 45 tisoč evrov na mesec. Gremo naprej. Dobro večer, kdo je z nami? Ja, dobro večer. Na tej strani pa Simon. Pozdravljen. Simon, pozdravljen. Ja, mene pa bolj teh 45 tisoč evrov, ki jih Golob mače po pogodbi imel, pa da jih je pobral, pač ne bi šel podpisati pogodbo z njim tako, da jih lahko vzame. Ne? Se jih ni ukradil, ne? Pa bi, če bi jih ukradil, bi že v zaporu bil, ne? Ja, se mogoče pa še bo. Ja, no, ampak zaenkrat še ni in dokler jih ni, ne morate govoriti, da jih je pobral, a ne jih je zaslužil. To morate ločiti, ne? No, pa pustimo Goloba zdaj, no? Vite, kaj me ne bolj zanima, ker ste vi bolj kričali od gospoda Janšeta, povejte mi, v kakem razmerju smo mi s to Ukrajino? A smo mi to v razmerju, smo mi poročeni, da se vtikamo to grozen v razmerju, v stvari, ki se sploh ne še ne tičejo? To je stvar med Ukrajino pa med Rusijo. Jaz mislim, da Slovenija, pa če se pa more, pa naš predsednik to kotika zgroze to Ukrajino, pa se ne mobilizira, pa gledajte s Toninam tja, pa ne se borita v prvi liniji. Jaz mislim, da bi to bolj modro naredila. Jaz verjamem, da je treba bogunce sprejeti, ki strpijo, pa da je treba ljudi na futrati, ki so lače, ne? Ampak kriča tok, pa mislim, da ni potrebe, da to ni strateško. Mm. Mi nočemo vojne, nikjer. Slovenija ne rabi vojne, ne? Sploh ne zaradi nekoga, ki živi v Ukrajini, ki so sami se niso mogli zmeniti. Zakaj bi se mogli mi to pogovarjati, ne? V teh stvarih. In je pa tako, kukar Ukrajincev da ljudje trpijo, pa koliko je mrtvih, se govori, ko je NATO v Libiji rihtal, ni nič kričal se, koliko je mrtvih. Ja, no, okej. Okay. Mislim, to bi za to predebatirati treba, ne? Bom predebatiral. Tako da, hvala lepa za tole temo, ki ste odprli. Prvo, glede Goloba, ne? Nezakonito je bila plača izplačana in jaz se strinjam. Prvi mora odgovarjati tist, ki je podpisal nezakonito pogodbo, namreč zakon omejuje plačo. Seveda pa, če dobiš nezakonito denar, ga moraš vrniti. Sej, to je to. A je pa naredil kaznivo dejanje ali ne, se pa absolutno strinjam. To naj odločajo pristojni organi. Vsekakor pa ta denar mu ni pripadal po zakonu in upam, da bojo postopki speljani in zadeva rešena. Kar se pa tiče Ukrajine, pa jaz ne bi bil tako benevolentni, češ, kaj pa Slovenijo to briga, ne? Treba je vedeti, da je med Slovenijo pa Ukrajino samo ena država, ne? Da to ni tam daleč nekje, pa nas ne zanima, ne? In ali res smo lahko tako, kaj nas pa briga, če tam se Ukrajinci pa Rusi ne morejo zmeniti in nekdo, ki je super močen, super obrožen, gre in pobija nedolžne ljudi. In reče, tale država bo pa moja. Jaz ne zagovarjam vojne nikjer. Ne? Tudi, ko se je NATO spravil na Libijo pa, ali pa na Irak, je to problematično, ko se spraviš na suvereno, neodvisno državo. Ampak to ne opravičuje nekoga, da se loteva takih
takih stvari, kot se zdaj dogaja v Ukrajini, ko je to postalo daleč od vojne, ampak je postalo zločin nad civilnim prebivalstvom in to je treba ustaviti in treba je povedati Rusiji. Mar bomo pa čakali, v redu, pustimo, da Putin okupira Ukrajino, potem bo morda okupiral, kaj pa vem, Romunijo, Madžarsko, Srbijo, Hrvaško, pa smo pa že mi na vrsti, ne? Ne vem, jaz ne bi tako z lahkoto zamahnul. Jaz mislim, da je prav, da Slovenija poskuša narediti vse, da se ta vojna čim prej, ta morija čim prej ustavi. Ampak moje mnenje, vi imate pa svoje in prav je tako. Dobro večer, kdo je z nami? Ja, dobro večer želim. Iz Ljubljane kličem. Jaz bi pa želela upomenti gospod Tomažič na eno malenkost, ki pa sicer ni malenkost. Nekoč pred enim mesecem je gospod Golob omenil en stavek, ko je izjavil in tudi najavil, da bo kandidiral s svojo stranko za mandatarja. Omenil je in rekel je nekaj, da se veseli, da bo šel v novo dogodivščino. Lejte, če smo pa mi, državljani Slovenije, dogodivščina za njega, potem je pa to zelo žalostno. Dogodivščina bi bila, če bi šel on z nahrbtnikom pa peš iz Ljubljane v Mursko Soboto in bi imel v nahrbtniku mogoče kaj za jest, pa mogoče en par rigojzarjev in to bi bila res dogodivščina. Voditi ljudi, voditi vlado, biti predsednik ene vlade, ene države, to je pa za moje pojme malo poniževalno. No, samo toliko. Ja, hvala lepa. Hvala lepa. Se strinjam z vami, ja. Zdaj kar tako, mal bom šel za predsednika vlade, pa bom kar mal predsednik vlade. Ja, dobro ste to opazili, ja, da je to dogodivščina. Ne, ni dogodivščina. To so resne stvari. Zakaj so resne stvari? Ker se to tiče naš vseh. V kakšni državi bomo živeli po naslednjih volitvah? Ali se bomo obrnili nazaj v preteklost, ali bomo nadaljevali po tej poti, po kateri gremo zdaj, ko imamo eno rekordnih gospodarskih rasti, ko se pokojnine zvišujejo, ko se zvišuje minimalna plača, ko se poskuša dvigniti plača vsem, ko nekako lahko z optimizmom zremo v prihodnost, ko smo začeli dohitevati najbolj razvite v Evropi, ali bomo šli pa nazaj v neko temačno obdobje, ko bomo vsi enaki v besedah. Eni bodo vlekli neskončne plače, večina bo pa nazadovala, ko se pokojnine ne bodo usklajevale leta in leta, ko plače ne bodo rasle, ko bomo premalo ustvarjali in bomo premalo imeli. Dobro večer, kdo je z nami? Halo, dobro večer. Padu dol, pravi v režiji, ja, bo pa prišel nazaj nekdo drug. V glavnem, to je to, ne, te volitve bodo govorile tudi o tem, ne, da na današnjem shodu so bili tudi nekateri predstavniki kulcev in ja, ne, razlikujemo se tudi v tem, ali agresijo nedvomno, jasno obsodimo in rečemo ne, ne dovolimo vojne nikomor in povemo, kdo je agresor in kdo je tisti, ki je napaden, ali se pa sprenevedamo, pa vpijemo peace brothers, dejmo mir, med se radi, ne naredimo pa nič drugega, da bi ustavili to morijo. Dobro večer, kdo je z nami? Ja, dobro, Tomaž Živjo, Simon še nekaj pri telefonu. Najbrž mi ste dobro zastopili, ne? Lejte, mi ne podpiramo vojne, ki izvaja Putina, ne? Jaz se ne podpiram. Pa tudi začine Slovencev, ne? Ampak je pa večina Slovencev in to striktno zavračamo, da bi se kakšna kol vojna kdaj bila, ne? Ampak vem, zakaj naš predsednik vlade toliko tvita, da napiše nazaj tam na Twitterju, s tem imajo še drugi jedrsko orožje. Zakaj vam to govori grozen? A ne bilo bolj tih bitke na umnosti govoriti? Pa spodbujati. Pa
razbijejo. In tako je potem naslednji dan razbijejo konzulat slovenski. Ne? Vete, to so stvari, ki včasih pravijo, da tist, ki je tih, da bolj pametno govori. Če, ja. Pa če ne zna pametne stvari povedati, v reku, ne? Ne? A vete? Vse pravim, jaz spoštujem. Ni pa le vaš šef, v bistvu on, nekak bi on bil bojaško šolo imel narejeno. Kjer moj šef? Ta Janša, Janes, ne? Ne, moj šef ni Janes Janša. A ni on bojak, ne, on ja, je obramboslovc po izobrazbi. No, vse to je to. Vse to je isto, ne? On bi mogel pa vedeti, kva govori, da ne spodbuja še bolj napetosti, ne? Z usti, ne? Mislim, ko tam imela sestank, bi mu to lahko povedal, ne? Da ljudje tisti, ki malo mislimo, ne, saj zdravo kmečko pametjo, da tako pomislimo stvari, ne? Okej. Mislim, ja, lejte, da, dejte to, res, ki smo, ljudje smo se skrbljeni, ne? Ker tam, raketka leti iz tam lahko, zaradi neumnosti takih, ki so nepotrebne, ne, v življenju, ne? Res je. Res je. Hvala lepa. Sem vas razumel, vam bom odgovoril. Dve minuti so mimo, tako da bom kar odgovoril. Lejte, to razmišljanje, ki ga vi imate, je legitimno, ne? Bodimo tiho, počepimo, pa pustimo, da se veliki zmenijo. Ne? Ker pač, lejte, če ne, lahko se nam kaj zgodi, ne? Ampak to se je zgodilo v 30-ih letih pred drugo svetovno vojno, ko so vsi rekli, ma pustimo mi Hitlerja, ne? Ko je aneksiral Avstrijo. Lejte, to ni naš problem, ne se mešati. Hitler je premočen. Ne bomo se zaletavali v njega, ko bo kaj k nam priletel. A ne? Pa je napadl Češko, pa so vsi rekli, pa ne, on je premočen. Mi smo v jaško švoh, mi ne bomo nič naredili. Ne? Pa je pol z Rusijo skupaj napadl Poljsko. Ne? Pa pol kar naenkrat ni bilo več Francije. Pa je okupiral celo Evropo. Ne? Pa tako naprej. Ne? Zdaj sta dve filozofiji sta možni. Ne? Biti, ne bom rekel izraza, ampak neki na P, pa se skriti s polštrom, pa čakati, da ta hudo mine. Kaj bomo mi, Slovenčki? Zmer smo bili hlapci, bodimo hlapci še naprej, pustimo velike. Ne? Zdaj, če klofajo, Ukrajince naj jih klofajo. Ne? Ni prav, bomo obsodili, jaz sem vas razumel, gospod. Mi to obsojamo, ne? Ampak ne bomo se pa mešali. Ne? Ker pa tudi mi lahko kako klofuto dobimo. Ne? To je ena nič narobe, pač eno razmišljanje, ki je čist legitimno. Imamo pa še eno drugo razmišljanje. Bodimo aktivni, bodimo tisti, ne provokacije. Dejstvo je, če nekdo grozi z jedrskimi bombami, mu je treba povedati, se jih nima sam ti. Ali bomo rekli, a zato, ko ima pa jedrsko orožje, pa naj gre kamor hoče. Ne? Začel malje ropotal po Gruziji, pa je zasedil Krim, pa zdaj bo zasedil Ukrajino, pa bo šel pol mal na Litvo, Latvijo, Estonijo, to je bilo vse rusko, pa mingrede Poljsko je tudi že imel, a ne? Pa Mađarsko je tudi že okupiral, pa Češko je tudi že okupiral, ne? Pa zakaj? Pa naj. No, jaz se s tem ne strinjam. Jaz pa mislim, da hvala Bogu, da imamo odločnega predsednika vlade, hvala Bogu, da aktivno sodeluje in, kot sem že rekel, spoštovanje v tujini. Gremo naprej. Dobar večer, kdo je z nami? Dobar večer. Ja. Darko tole pri telefonu. Skoro. Ja, pozdravim. Ja. Ja, jaz bi pa tole zdaj malo pustil, to vojsko po strani. Jaz bi pa rad se malo samo nekaj, o tem, ko se je neki naš predsednik neki upravičeval tistim izbrisanim. Ampak to, ja. Se ne, kaj bi se njim upravičevali. Oni so imeli 2 leti caj, da so se oni prijavili na upravnih enotah, da so dobili državljanstvo Slovenije in to je bilo to. Ampak oni so se usrali, ker jaz poznam to zadevo, ker jaz sem nekaj, mislim, tistih sajtih sem živel v nekem bloko, ki je bil fabriški, tam je bilo veliko teh Jugovičev iz spodnih krajev, ne? Ampak oni so rekli, pa neću ja, ako oni navrate, ja ću ubiče me.
In to oni so šli, tja se prijavili, zdaj se jim pa nekaj upravičujejo. Mene zanima samo to, komu so oni plačevali elektriko, komu so plačevali komunalo, komu vse prispevke, če so bili izbrisane. To pomeni, da so živeli zastojn. Jaz ne vem, kaj se imaš za to upravičiti, ne, da bi jim kazen stisnali. Pa bi oni malo videli, pa le, kako upravičilo. To je moje mnenje, a ne? To ja, ja, ampak ja, ja, vem, ja. Da je to bilo res tako je bilo. Ja. Ti so se usrali, ako oni navrate, šta će biti? A neke nisu vedeli oni, da bo Slovenija pač dobila to vojno, pa vse skupaj. Ja. Gledaj, pa okay. Še nekaj samo hočem pohvaliti to vašo lučko tam na vaši levi strani. Pa vas studio je prav šikan, tako prejšnji teden, ko je jedan gospod neki šimfo, da mu neki ne paše. Jaz bi samo rekel, ne svoje dnevno sobo pogleda. Če ima on tak poristano, ko imate vi to, potem je zmagal. Lahko okay. Noč vam želim. Lahko hvala noč. Lepa, najlepša hvala za to vaše mnenje. Zdaj, kar se tiče teh izbrisanih, je treba vedeti nekaj, da so ni čisto vse zametati v isti koš. Ne? So med njimi bili špekulanti, so bili taki, ki se jim je zgodila krivica, tako da generalno to od tega opravičila nima nihče koristi, ne? Pa konc konca tudi noben ni hudo prizadet. Seveda, jaz osebno mislim, da je bila največja napaka narejena, da ni bil sprejet tist zakon, ki ga je SDS že mnogo let nazaj predlagala, ki bi uzakonil to, da bi se vsak primer obravnaval individualno. Ne? In potem bi se ugotovilo, kaj je dejansko bilo. A je nekdo pobegnil, a nekdo ni hotel prijaviti stalnega bivališča, ali je pa kdo res dejansko bil izbrisan. Evo, takole, počasi se bližamo koncu, še dva klica bom danes prijel, tako da gremo kar naprej. Dobar večer, kdo je z nami? Dobar večer, Mihela iz Laškega. Pozdravljenja. Gospod Boris, jaz vas bi pohvalila, res super oddaja. Čestitke za 6. obletnico. Hvala. Sem tudi proti tej vojni proti Ukrajini, ampak nekaj bi pa mogla povedati, da vsi tisti, ko tako šimfajo čez Janšata, naj bojo veseli, da se je za Slovenijo takrat končala vojna v tako kratkem času, ker lejte, jaz sem imela stanovanje blizu vojašnice in ko so prišli mi reči, za 15 minut gospa morate spraznati in iti, kako smo se mi takrat počutili in jaz zdaj razumem, kako se počutijo tudi Ukrajinci. Ampak tam je res grozen proti nam. Yeah. In vsi tati, ko tako pluvajo po Janšatu, on nas je edini rešil tega, ne gospod Kučan, pa tati Levaki. Tako da vsi se malo zamislimo, hvala Bogu, da imamo takega vladarja, pa naj nehajo tako pljuvat, ker to ni za poslušati, ker to je res grozno. Cel svet ga hvali, pa to, da govorijo, da je južnak Janša, mislim, sramota od sramote, ker se točno ve, da je Slovenec, on je zavedni Slovenec. Res zavedni Slovenec. Tako da ne bom več dolgo vezla, ampak res bom čisto iskreno tako, hvala Bogu za Janšata. Ja, hvala za to vaše mnenje. Ja, glejte, drži, ne, malo vas bom popravil, ne, on ni vladar, on je demokratično izvoljen predsednik vlade in zdaj bomo imeli spet volitve in bomo na koncu koncev, ne, spet državljani in državljanke povedali, koga želimo, kdo bo dobil največ in mislim, da to je najboljši način, da preverimo, kdo je vreden zaupanja in kdo je dober. Vemo, da zdaj so v javnosti mnoge ankete, ne, Medijana meri po svoje odstopa zelo, naš Parsifal drugače, jaz vem, da naš Parsifal dela profesionalno, da ne ponarejamo anket, tako da verjemte našim. Zdaj pa še zadnji klic, dobro večer, kdo je z nami? Dobro večer. Halo, dobro večer, ja, živjo. Ja, kar povete? Mene pa zanima, kdo je Kučan. Ja. Ja. Pa Janković. Sta res brata ali nista? Po moje, da ne, ampak ne vem. Pol brata. Ja. Pol brata, tak je bilo rečeno na televiziji.
Ja. Da pa jaz to ne vem, je res ali ni res. Če sta živela skupaj v Zrenjanini, mladosti so bili skupaj. Mm. Ali je ključan predsednik globoke države? Kako se je odnošal tam na Dražboša? Mm. Tam je za revolucijo napovedal, da bo revolucija. Kako ja. Človek, je to, pa cela opozicija, to so Slovenci ali niso Slovenci. Kako so te toti ljudje, kako se to obnašajo, nimajo do menega čuta do vladara. Mislim za Janšo. Tako se zelo obnašajo, ga pošiljajo, da je fašist, ne vem kaj vse. Ja, to tako okay, ne ve. Res je. Hvala lepa. Zdaj vas bom mogel prekinti, sem vas slišal. Zdaj, kar se tiče Kučana pa Jankoviča, ne verjamem glih v te zgodbe, da bi bila brata, tudi sta po starosti precej narazen, pa na konc koncu tudi če sta, precej ni pomembno. Ne? Bolj pomembno je, kaj predstavljata in kaj zastopata. To pa zna biti bistveno bolj resen problem. Sicer pa, drage državljanke, dragi državljani, ta oddaja je prišla do konca. Hvala, ker nas spremljate, hvala, ker pokličete, ker povete vaše mnenje. Vseh sem vesel, da naredimo oddajo zanimivo. Danes se je izkazalo, da ta 2-minutna omejitev bistveno naredijo, da je bolj zanimivo. Zdaj, za konec še enkrat, jutri shod v podporo Ukrajini in obsodbo ruske agresije, Ljubljana, Kongresni trg, v četrtek Kisovec, oddaja Kdo vam laže, oziroma ni oddaja Demokracija Tur, kjer bom jaz gostoval, v petek pa oddaja Kdo vam laže v Cerklah na Gorenjskem z Brankom Grimsom. Tako da vabljeni, vidimo se na terenu, sicer pa v četrtek v oddaji Kdo vam laže. Jutri pa že, ne pozabite, 15 do 8 oziroma 19.45 Slovenija izbira, Luka Svetina, Valentina Plaskan, gostje Matej Tonin, dr. Anže Logar, Tanja Fajon, Počivavšek, Zdravko, verjetno, ali pa Alojz Kovsca, morda celo Robert Golob, če bo upal priti. Po oddaji pa komentar Aleksander Rant in Boris Tomašič. V glavnem dogaja na polno. Hvala lepa in lahko noč. Komu noč se zrak suspe.